Dobrodošli na mojem podkastu Preboj za podjetnike in vodje. Moje ime je Aleksander Šinigoj in moja strast je, da intervjujem oziroma modeliram uspešne ljudi in to znanje o njihovem uspehu prenašam na podjetnike in vodje. Oziroma vse tiste, ki bi radi nekoč postali vodje oziroma podjetniki. Prvi del intervjuja je povsem brezplačen. Drugi poglobljeni del je pa na voljo zgolj našim članom Mastermind kluba 10x Trust. Gre za podjetnike in vodje, ki bi radi hitreje povečali prodajo, dobiček in rast svojih podjetij. Če bi radi tudi vi povečali dobiček in rast vašega podjetja, vas vabim, da se nam pridružite in postanete člani Mastermind kluba 10x Trust. Pišite nam za več informacij na info@mastermindakademija.com. Vabljeni, poslušajte, uživajte in hvaležen bom, da nam zaupate, kaj se vas je dotaknilo, kaj boste tudi sami uporabili v vašem življenju oziroma pri vašem poslovanju. Lepo zdrav, z nami je danes Boštjan Jerončič, direktor podjetja Inkom, ki je najbolj znano po teh blagovnih znamkah, kot so Leone in Alive. Dobrodošel, Boštjan. Dobar dan tudi vam vsem. Hvala za to, da si se odzval našemu vabilu. Vesel bom, da nam moče na kratko predstaviš, čim se podjetje ukvarja. Vem, da ste znani in verjetno vas večina ljudi poznama. Povej malo o podjetju, no, mogoče. Ja, podjetje Inkom se ukvarja s proizvodno sladoleda. Z naslednjim mesecem začnemo tudi s proizvodno čokolade pod lastno blagovno znamko. Drugače pa smo prisotni, bom rekel, zelo v Sloveniji, še več pa v tujini. Zato nas mogoče nekdo od Slovencev malo manj pozna, ker 22% svojih proizvodov izvozimo v različne države. Danes delamo z okrog 40 tujimi trgi. Ampak seveda, če nisi gospodar, doma ni nič in leta 2018 smo se odločili, da bomo intenzivno našo blagovno znamko razvijali in tudi iz tega področja mogoče se malo bolj nas spoznal v zadnjih 2-3 letih kot mogoče prej. Lahko poveva kaj o številkah, o zaposlenih, promet, rast, kaj lahko deliš z nami? Ja, letos bomo nekje končali na 73 milijonov prometa, v primerjavi z lanskim letom, ko je bil promet 66 milijonov, dobička bo nekaj čez 4 milijone, nekje smo v okviru pričakovanj, kljub, bom rekel, tem malo drugačnim okoliščinam, zaposlenih nas je skor 500 v tem trenutku. V letošnjem letu lahko rečem, da je bilo preko poletja, ko so dijaki in študenti bili doma, pa tudi že prej okrog 80 študentov in dijakov z našega področja. Tako da je kar pestra zadeva. V Sloveniji sveja smo največji sladoledar, kar ni težko biti, ker smo samo v dveh. Ljubljanske mlekarne pa so sfokusirane na drugo proizvodno. In to so, bom rekel, grobem vse številke. Plane smo in bomo izpolnili in to je pomembno za, bom rekel, za lastnike, ki so pred nas postavili kar zahtevne cilje za letošnje leto. Odlično. Iskrene čestitke, mislim. Prav ponos naše regije in tudi države. Bravo. Hvala. Dajmo malo moče, zdaj si omenil lastnike, kako se je v resnici podjetje sploh začelo? Ajdovščina ni bila tipično nek kraj za sladoled oziroma sploh za regijo. Kako se je začelo podjetje? Ja, zanimivo. Andrej je ob odhodu, on je bil prej na Fruktalu, naš lastnik Andrej Slokar, je se preselil potem v lastno podjetje, kjer je Inkom ime predvsem iz tega, ker se je ukvarjal z uvozom in izvozom blaga, ker je bilo to pač moderno v stari državi še. To je bilo leta 1989, potem pa nekje v letu 1992 je pa začel za proizvodno sladoleda najprej za lastno restauracijo, kasneje so to prijatelji videli, se je razširilo malo tudi v druge restauracije, tako da začetek v garaži, potem prva mašina, druga mašina, leta 2003 smo se preselili v nove prostore ob Mlinotestu, danes pa smo, to je bilo takrat 4000 kvadratnih metrov, šli smo skozi dva intenzivna investicijska cikla. Prvi je bil plus 7000 kvadratnih metrov pokritih površin, zadnji cikl nekje plus 9, kot dan smo vsega skupaj na skoraj 20000 pokritih kvadratnih metrov površin. Tako da ta zgodba se je začela v Ajdovščini, z ajdovskim lastnikom in tudi danes lahko
z veseljem rečem, da imamo še vedno Andreja Slokarja kot 100% lastnika, kar je za podjetja v današnjem času tudi velika prednost, ker so cilji zelo jasno postavljeni. Lastnik, hvala Bogu, je tudi vsak dan še v podjetju in imamo resnično vsakodnevne debate na temo, ali gremo proti pravemu cilju zastavljenemu, ali lahko še kaj izboljšamo, ali lahko, bom rekel, kaj spremenimo. Tako da tukaj je z veseljem delati, ker dejansko vse odločitve se lahko hitro sprejmejo in to kupci tudi znajo ceniti. Zdaj, kakšna pa vizija? Zdaj smo slišali malo začetek, kam pa recimo podjetje gre? Ja, vizija je eno tako veliko ime, bom rekel, in naša vizija seveda je in jaz mislim, smo, ne da sam je vizija, to tudi že danes živimo, je, da smo, bom rekel, najboljši, najbolj inovativen proizvajalec sladoleda vsaj v Evropi, če ne na svetu in to nam tudi kupci priznavajo z številnimi nagradami v zadnjih letih. Mogoče imamo malo sreče na tem področju, ker vstopna viza za sladoledno branžo je zelo zahtevna, investicijsko. Zato se danes zelo malo podjetnikov loteva proizvodne sladoleda na tem industrijskem področju. Andrej je pa svojo vizijo že prej vedel, da je treba ogromno vlagati v to branžo, ki je zahtevna. Sej, tako, sami vemo, da sladoled se intenzivno liže tam 3-4 mesece, podjetje pa mora delati celo leto. In iz tega vidika smo mi ogromno vlagali v tehnični in tehnološki razvoj in zdaj se nam to v zadnjih 2-3 letih izjemno vrača nazaj, ker smo po določeni plati samozadostni, tako da lahko ogromno stvari nadgradimo, dogradimo, izboljšamo v podjetju. Tako da recimo tudi s prihodom te situacije v zadnjem letu se je pokazalo, da imamo tako močan tehnični tim, da smo določeno linijo, ki je prišla iz tujine, sami izmontirali in sami zagnali, kar je velika prednost za nas v tem trenutku. Odlično, bravo. Deva, zdaj še kar nekaj let si že direktor, je tako? In zdaj, daj mi povej, če bi še enkrat začel in bil direktor znova, kaj bi naredil drugače? Kaj si se naučil vsem tem letu vodenja ekip in različnih ljudi? Kako bi drugače začel voditi, če bi zdaj začel znova? Ja, seveda, vsako leto prinaša nova znanja, nove izkušnje. Na začetku smo bili mogoče malo, bom rekel, bolj smo se zaleteli v kakšno stvar, zdaj pa z leti pa pride tudi modrost in sigurno bi drugače določene stvari zastavil, ne, včasih resnično premalo, predvsem vodje pri svojih sodelavcih vidimo premalo teh pozitivnih stvari in se preveč, bom rekel, ukvarjamo s tistimi negativnimi, dejansko skozi leta pa spoznaš, da je vsakem zaposlenem lahko dejansko, če znaš potegniti iz njega tisto pozitivno, tisto najboljše, kar zna in kar ga veseli delati, so rezultati lahko izjemno dobri. Ne? Zato tudi v podjetju izjemno veliko energije porabimo s tem, da skušamo vsakmu zaposlenemu, če se na določenem delovnem mestu ne znajde, ne dosega rezultatov, dobiti neko drugo delovno mesto in velikokrat se je pokazalo, da se tukaj splača vlagati energijo, ker je potem podjetje zadovoljno, on že pozna sistem, pa lahko hitro da rezultate na drugem področju. Tako da so ljudje, tako med oddelki, pa tudi pri gradni služb, ker dejansko smo v zadnjih letih izredno veliko zrasli, šli skozi različne poti. Tudi recimo moja pot je zelo neobičajna, jaz sem po poklicu pravnik, večkrat se hecam, da sem študiral pravo, završil krivo, ne, ampak dejstvo je, da če si, bom rekel, pravi za določeno delovno mesto, lahko resnično tem uživaš v našem podjetju in dosežeš res odlične rezultate. Odlično. Kako pa preživljaš prosti čas? Ja, na različne načine. Največkrat, bom rekel, grem na kakšne sprehode, z ženo, bom rekel, se greva zvečer malo razluftati, kakšenkrat grem teč, ampak dejstvo je, da je premalo tega, ne, pol se tudi pozna včasih. Veliko je tudi, zdaj sveda, v zadnjem letu malo manj, veliko je potovanj, s potovanji potem pridijo tudi poslovne večerje in tako naprej, tako da se ogromno kombinira tega prostega časa tudi z poslovnimi potmi in tako naprej, tako da, ampak če človek v tem uživa, to ni težava, to je enostavna stvar. Tako da del prostega časa sigurno je, bom rekel, tudi povezan zelo z samim delom oziroma samimi potovanji. Kaj pa rad bereš? Ma tako, zdaj vzamem si sveja, strokovna literatura, tukaj se moramo vsak dan sproti in na novo novih stvari učiti, branža gre zelo hitro naprej,
Jaz sem prisoten tudi kot član Euroglaseja, dolžen sem prebirati ogromnih gradiv, ki jih imamo za seje, ker seje so kar zahtevne, glede na to, da je to Evropsko združenje proizvajalcev sladoleda veliko vezano tudi na evropsko zakonodajo. To je tisti službeni del, neslužbeni del, pa imam rad kakšne lažje kriminalke, tako da tudi še iz tiste stare branže pravne, tako da to me veseli. No. Nimam pa, bom rekel, prav kakšnih lahke kriminalne romane, kakšnih posebnih, bom rekel, preferenc nimam. Hmm. Je kakšna knjiga, ki jo rad podarjaš? Na knjiga niti ne, raje podarim kakšno flaško dobrega vina. Okay. Je kakšna posebna sorta ali pa kakšna vrsta, ki jo rad podariš? Ja, zdaj so kar zanimiva ta rdeča vina, tako ne, jaz moram navijati za Vipavsko dolino, moram reči pa, da tudi briška vina rdeča so resnično dobra in tukaj smo tudi v špici. Mogoče tu znamo Slovenci, mi to vidimo, ker imamo ogromnih stikov s tujimi partnerji in potem nas zelo cenijo. Po naših vinih, po kulinarik in so včasih zelo presenečeni, ali pridijo z velikih multinacionalk, pa bližnjih, daljnih držav, jih znamo resnično vsakič znova presenetiti. Hmm. Kdo je tvoj vzornik? A moj vzornik, lahko rečem, v službenem smislu sigurno Andrej Slokar, ker to je naš lastnik, ker on je še vedno kljub, bom rekel, ne, zdaj, da me ne bo slišal svojim mladostnim letom, ne, je poln energije, poln elana in pa je pravi podjetnik, ki, bom rekel, izredno usmerjeno zna uporabljati energijo in točno ve cilj, do katerega moramo kot podjetje prideti, ker je ta cilj poznal, bom rekel, že veliko let pred tem, kjer smo danes, je tudi lažje bilo pride do teh rezultatov. Tako da sigurno na tem področju je to Andrej Slokar. Hmm, odlično. Kje, kdaj in kako se izobražuješ? Zdaj si že rekel, da bereš različno strokovno literaturo, je še kakšna stvar, ki jo počneš za svojo rast? Ja, zdaj v zadnjem času sve so popularni razni seminari, spletni, webinari, drugače se tako dvakrat, trikrat na leto udeležim tudi seminarjev, ali preko gospodarske zbornice, ali preko kakšnih drugih inštitucij. Veliko imamo tudi v okviru Euroglaseja izobraževan in pa, bom rekel, tudi pri kupcih imaš si deležen raznih izobraževanj, raznih izobraževanj za standarde, kakovost in tako naprej, tako da je rad temu sledim. Ogromno se naučim tudi od naših mlajših sodelavcev, ki nas vsak dan presenetijo s kakšno novo idejo, tako da dejansko se človek vsak dan nekaj novega nauči in to je veselje in tako, bom rekel, tudi greš lažje, tudi skozi težje dni. Odlično. Kaj bi rekel, da so tvoje ključne vrednote? Zdaj, sigurno Ja, deva tvoje osebno in potem moče še za podjetje, tako da malo primerjava to dvojno, če so primerljive, no? Oprosti. Ma sigurno ključna je poštenost in pošten odnos do dela, tako doma kot tudi v službi. Če, bom rekel, pošteno delaš tisto, kar te veseli in dejansko, za kar si pač zadolžen, jaz mislim, da se to na dolgi rok povrne. Odkritost tudi, tako do sodelavcev, kot tudi doma, je tudi zelo pomembna, ker če imaš odkrite odnose, jaz pravim vsakmu, dejmo si raj, bom rekel, nali čistega vina in če imaš čiste odnose, razčiščene odnose, potem je ta stvar veliko lažja. Tako da te dve vrednoti sigurno so pomembne. Ne? Sicer se mal v zadnjem času zgubljajo v naši družbi, ampak jaz mislim, da tudi s temi krizami in tako naprej bojo počasi spet tiste zdrave, stare vrednote prišle nazaj. Tako da mislim, da tudi vidim, da podjetja, ki te krize preživijo, dejansko so tudi živijo, delujejo na podlagi teh vrednot in to se na dolgi rok sigurno pokaže kot velik plus. Odlično. Kaj pa narediš, ko si v neki stresni, pa težki situaciji? Spijemo pol litra vina. Ne, dejansko najboljša sprostitev je ne vem, sprehod, tek in tukaj imam kar nekaj filtrov, ne, potem rad se ukvarjam tudi z jadrenjem, sicer zato se znajde vedno manj časa, ampak da tudi v dobri družbi res spiti kakšen kozarc vina je vedno dobrodošlo. Tako da ogromno je teh majhnih filtrčkov, skozi katere potem človek lažje prenaša stres, ampak jaz temu niti ne rečem stres, ne, mene je zanimivo, par let nazaj me je zdravnica na pregledu vprašala, če manj kaj stresa, se ko nič. Tako da to so bolj izzivi, zdaj znamo jih zmer obrniti v pozitivno smer, se pravim, z mlado ekipo v podjetju polno energijo, pa to veliko lažje, ker ti vsak dan
odpirajo nove ideje in vsak dan se, bom rekel, dejansko z njimi presmeješ in je zanimivo. No? Tako da je stres že s temi filtri zelo, zelo zmanjša. Odlično. Je kakšna navada ali pa kakšna aktivnost, ki jo redno počneš in ti koristi? Zdaj govorim v poslu, v vsakdanjem življenju, ko priješ v službo, narediš nekaj ali pa ko greš ali pa vmes, je kakšna navada, ki jo redno počneš in si opazil, da ti koristi za vodenje podjetja? Ma ja, sigurno je ta ritual, ki ga imam zjutraj, ne, to je, jaz pridem že ob 7. uri, ko je še mir, takrat do nekje do 8. ure preko drugi ljudje pridejo v upravo in druge dele podjetja, pregledam stvari, se pripravim na dan in bom rekel, to je ta najboljša priprava, da si usmiriš celoten dan. Seveda se večkrat potem preko dneva vsi plani podrejo, ne, in potem to popravljaš po 16. uri, ko se spet pisarne sprazne, ampak dejansko je ta jutranji ritual je zelo pomemben. V zadnjem času, ko imamo pa tudi restauracijo, je pa tudi tak fajn ritual, bom rekel, kosilo, ne, med 12.30 in 13. uro. Jaz pa imam ta privilegij, ne, da v podjetju dela tudi žena, tako da tiste pol ure si vzamem, bom rekel, pa tudi kakšno rečeva tudi na domačo temo. Tako da to je velika prednost. Odlično. Je kakšen nasvet, ki ga danes ti poslušaš v podjetjih ali pa nasplošno v organizacijah in se z njim ne strinjaš? To meni nekdo nekaj govori o podjetništvu, o vodenju, o rasti in ta nasvet ti ni simpatičen ali pa se ne z njim strinjaš? Moram reči, da sve različni nasveti mogoče v nekaterih branžah ali pa v nekaterih sektorjih delujejo, v nekaterih ne. Sveda, jaz verjamem, da vsak, ki na svete daje, jih daje dobro namirno, skoraj ne poznam ljudi, da bi jih dajali kakšne slabo, bom rekel, zelo namirne na svete, ampak dejstvo je, da različni nasveti v različnih branžah različno delujejo. Zdaj pa ne bi bil rad pameten, da bi rekel, da je kakšen nasvet bil slab. Ne? Sigurno se da izboljšati stvari, se jih da popraviti, ampak jaz mislim, če je na svet dobro namiren, je tudi vsak dober. Ne? Odlično. Je kakšno vprašanje, ki bi ti ga mogel postaviti in bi lahko bilo zanimivo za naše poslušalce oziroma gledalce? Kaj bi te še lahko vprašal? Neč nisva rekla, danes se 70% vseh novic vrti okrog COVID-a, ne? Zdaj to je pač aktualna situacija. Ne? Ja, ampak dobro, zdaj to je mogoče že iz peta tema. Ne? Mogoče me veselijo vprašanja, ki se nanašajo na tist moj popoldanski del dela ali pa večerni del dela, ne, ki je povezan s športom oziroma s košarko, ker smo tudi kot podjetje prisotni, pa tudi sam veliko energije in časa vlagam v to. Tako da ta del tistega popoldneva ali pa tudi filtra z sproščanje stresa je tudi zelo pomemben. Tako da ja, ta šport je ta povezava s športom, pa tudi poznanstva iz športa, tako v poslu kot obratno, so zelo, zelo, zelo zanimive in tudi prinašajo ogromno, ogromno dobrih stvari. Daj nam povej malo več o temo. Zdaj si že odprl temo, no? Kaj počneš? Ja, no, jaz lahko rečem, iz športa oziroma iz košarke sva se tudi z Andrejem spoznala. Ne? On je, bom rekel, izredna, cela družina Slokar je košarkaška družina. Vsi so se ukvarjali s košarko, tako ali drugače, tako po igralski plati, kot po organizacijski plati in tudi z tega področja sva se spoznala takrat v začetku in z tega področja sem jaz tudi prišel v podjetje in bom rekel, nadaljeval na tej poti, ker takrat se je pač ideja spremenila. Ne? Sem prav drugo službo imel zauzet, potem sva z Andrejem se parkrat dobila in sva to pot, bom rekel, tudi podjetniško skupno pot začela in zato je košarka nekako se prepleta skozi poslovno in pa tudi zasebno kariero. Potem je sin igral košarko vsa leta in pa sveda podjetje Incom kot sponsor z blagovno znamko Leone je tudi bilo vedno prisotno pri košarki. Zdaj v zadnjem času pa tiste organizacijske zadeve, pa pogovori z igralci, s treneri in tako naprej. Tako da to je tudi eno veselje, sicer žena se s tem ne bi ravno strinjala, ampak je ena taka prijetna zadeva za tiste popoldanske urice. Tudi z tega vidika, bom rekel, se nimaš časa postarati. Ker vidim te mlade, ne, imamo 300 mladih otrok v našem klubu, tako v Ajdovski kot v Vipavski občini. To je tisto največje veselje in največja energija, ki te žene naprej, ko vidiš, da otroci z veseljem prihajajo, bom rekel, na treninge, z veseljem igrajo tekme in vidiš to otroško navdušenje in to je tisto, kar žene naprej, tako podjetje, pa kot tudi mene osebno. Odlično. Kaj bi dal en nasvet mladim študentom, ki zaključujejo študij, kaj bi jim rekel?
Pa mladi študentje naj bojo pogumni, ustrajni, ker danes toliko možnosti, ko je danes na svetu, jih je težko, bom rekel, prešteti niti na prste vseh rok in nok, ampak dejstvo je, da danes je ogromnih priložnosti. Danes sicer sve, a zdaj situacija res v tem letu mal posebna, ampak če gledamo, ti lahko osvojiš svet v enem dnevu, ne imajo odprto glavo, ker dejansko, če imajo odprto glavo, pa so mal korajžni, se da dobiti ustrezno, bom rekel, in službo, in ustrezno tematiko za svoje delo in delovanje, tako da danes je svet resnično nudi ogromnih priložnosti. Mi tudi vidimo, da mladi, ki pri nas prihajajo v službo, bom rekel, direktno po fakultetah, pa je družba že nad njimi obupala, dejansko lahko ogromno pokažejo. Mladi danes imajo ogromno znanja in če ga znamo prav usmeriti, jaz mislim, da nas bojo peljali v pravo prihodnost. Zdaj si načel na temo v ustrajnosti in ena anekdota kroži o tebi, ne vem, koliko veš o te anekdoti in nekdo mi je razlagal, da si se enkrat vozil z Nemčije, ne vem točno skrive države, ker si dobil povpraševanje, da je nizka cena in takrat, da si nalepil listek na avto in kako doseš to ceno in potem na koncu ste uspeli doseš to ceno. Tako da ena stvar, ker je mogoče bi bilo fajn, ker zaključujeva zdaj ta intervju, da ena stvar je preznačina pri vas, da ste res borci, da se trudite, da ustrajate. Daj nam hoče malo poveš o tej ustrajnosti, no? Kako se to odraža? Ja, ena ta res je taka anekdota, to je bil, bom rekel, prvi tak večji posel, ne predtem, potem. Dejstvo je bilo, da sem šla s sodelavko, ne sem imel to srečo, da sem veliko sabo na potovanja, bom rekel, prodajna potovanja, vzel sabo tudi tehnologinjo, vodijo takrat razvoja, ki je še dan z nami, ki ima ogromno izkušenj. In tukaj se res Nataši Kofol še enkrat zahvaljujem, ker sem ogromno od nje tudi izkušen na dolgih vožnjah, tako z avtom, kot kasneje z avioni, dobil, ne, sem znal že skoraj sam, bom rekel, sestaviti recepturo za sladoletne, to je bil privilegij, ki sem ga imel, ki ga mogoče danes mladi prodajniki nimajo, ne, ker je te stvari so se malo postavile organizacijsko drugače in sva šla v Nemčijo, v Nürnberg, ne, na eno manjšo, sicer za naše razmere veliko verigo, ki ima 1500 trgovin in dejansko šli smo na sestank, tam je bil možakar, ne, on pravi, ja, koliko bi ta bila cena, mi smo rekli krat dva, ne, smo mislili, smo itak, da smo konkurenčni, po 15 minutah, po sedemurni vožnji nas je vrgu z pisarne, rekel, vi nimaste pojma. In mi dva se obrnava z Natašo, sem rekel, Nataša, moja draga, nikad nečemo mi, da bomo nekaj prodajali resnega v tuje države. In celo pot so o tem debatirala in jaz sem si dejansko nalepil list pol na računalnik, ne, in si razbijal glavo in mi smo začeli potem po enem tednu nas je klical distributer, s katerim še danes nekaj malega delamo v Nemčiji in je rekel, lejte, je rekel Van Toren iz Norme, te trgovske verige, je rekel, imam ene fajn ljudi v Sloveniji, ki so zelo simpatični, ampak pojma pa o prodaji sladoleda v Nemčiji nimajo. In dejansko smo čez dva meseca naredili prvi posel, seveda ne s takimi maržami, kot smo si jih mi želeli, ampak takrat nas je zbudilo in takrat smo stvar tako na ta način zorganizirali, da smo prišli tudi na področju trgovskih blagovnih znamk, za katere so mnogi menili, da se ne da na teh blagovnih znamkah delati velikih marž. Mi smo to zadevo zbrisali na začetku, smo rekli, lejte, če znajo Nemci, če znajo, ne vem, Italijani, če znajo drugi, bomo tudi mi. In dejansko smo uspeli, ampak seveda, prvi sestanek, ki se spomnim, ki je bil v firmi na temo prav tega izvoza, na temo prav tega kupca, je bil negativističen. Edino lastnik, finančnica oziroma prokurist in prokuristka in pa jaz smo verjeli v ta projekt in dejansko smo rabili ogromno energije, da smo obrnili to razmišljanje na glavo. Ne? Ker zanimivo je bilo, da tudi delavci v tisti stari še tovarni sladoleda so dejansko delali po 6 mesecev, ampak plače so dobivali 12 mesecev. Vemo pa, da resnega podjetja s fiksnimi, močnimi fiksnimi stroški se ne da peljati na nivoju 6 mesecev. Ne? In jaz vem, da in se mogoče zato opravičujem, ampak danes razumejo sodelavci, tisti, ki so še z nami od takrat, ne, ki so takrat bentili nad mano, zakaj v to smer, da moramo delati 12 mesecev, ne, ampak
dejansko zdaj vidijo, zakaj je bilo to potrebno. Sej, mi bi vsi si želeli delati 6 mesecev, pa plače dobivali 12. Ne? Tako da zdaj, meni je smešno, nekateri pravijo, bomo imeli 36-urni delovnik, mi smo to imeli že 20 let nazaj, mi smo delali pol urnika, ne? Če bi preštel na letni ravni. Ne? Tako da, in so dobivali plače ljudje za celo leto. Tako da mi smo imeli 20-urni delovnik že leta 2003, 2004. Smo bili zmer prečasno. Odlično. Danes nas preganjajo, ker delamo mogoče včasih malo preveč, ampak dejstvo je, da energija v podjetju je tista, ki podjetje pelje naprej, resnično tudi naši sodelavci res ogromno tiste prave pozitivne energije vlagajo to in zato smo tudi uspešni. Sej, jaz sem lahko direktor, ampak brez sodelavcev odličnih ne pomaga nič. Odlično. Deva, za konec, kaj bi bil en nasvet ali pa ena ideja, pa ena misel, ki bi jo dal vodjem, podjetnikom, ljudem, ki bi radi dosegli to, kar ste vi dosegli? Ja, pomembno je, da prvič zaupajo sebi, drugič, da še bolj zaupajo svojim podrejenim, predvsem, da mladim dajo priložnost in da jim pustijo svobodo, ker ravno mi smo puščali in še puščamo mladim ogromno svobode, da grejo, da se razširijo po svetu, da so odprtih kril kot ptičice na veji, da zletijo. In na koncu mi smo imeli v enem momentu težave, ker so mladi se mogoče zaradi premalo nekih omejitev celo zgubili. Ampak dejstvo je, kot sem že rekel, mladi imajo znanje, željo, voljo, sve, rabijo še določene izkušnje, zato pa smo tudi mogoče tukaj malo bolj tisti starejši, bolj izkušeni, ki jim to tukaj moramo pomagati in potem jaz mislim, da je recept za uspeh absolutno tukaj. Mogoče še ena stvar, ki jo Slovenci premalo se zavedamo, mi smo svetovni fenomen in tega mogoče malo kdo ve. Mi imamo tisto pozitivno kri, s katero se znajdemo po celem svetu, iz strani Balkana, ne, ker smo pač del tiste bivše države, to je taka pozitivna stvar. Ne. Mi znamo prideti iz točke A v točko B na 300 načinov, Nemci znajo samo na en način. Po drugi strani pa imamo malo z druge strani meje, ne, nemške strani, avstrijske strani, tisto delovnost, zdravo delovnost in kombinacija delovnosti in znajdljivosti je en unikum na svetu. Mi znamo prideti do povsod, včasih se samo ustrašimo prehitro. Tako da jaz mislim, da za Slovenca, ki ima, bom rekel, odprto glavo, ki ima željo in na koncu ustrajnost in voljo, ni meja. Odlično. Boštjan, bilo mi je včasto veselje, hvala lepa, da si bil z nami in še naprej veliko uspehov. Tudi vam, gospod Aleksander in vsem poslušalcem. Hvala. Hvala lepa. Če vam je bil ta posnetek všeč in želite vsak teden dobiti novo aktualno vsebino ter praktične nasvete za 10-kratno rast vašega podjetja, vas vabim, da se pridružite Mastermind klubu 10-krat rast. Da obišete spletno stran mastermindakademija.com ali pa kar nam pišete na info@mastermindakademija.com in napišete, da bi radi postali člani tega odličnega združenja podjetnikov in podjetnic, kjer delamo na temu, da vi izboljšate vaše poslovanje, vašo rast. Če bi radi, da še koga povabim izmed uspešnih podjetnikov, vodi, če bi radi kakšno posebno vsebino, ki bi jo znotraj našega podcasta pokrili, vas res vabim, da nam pišete za ideje s predlogami in z veseljem se bomo potruditi, da bomo poiskali možnost, da vam tudi to ponudimo. Hvala lepa, da ste z nami. Vabim vas, da se naročite na naš podcast, da se naročite na naš YouTube kanal, da nas spremljate na različnih možnih kanalih, zato ker bi radi prav za vas vam dostavili najboljšo vrednost, največje ali pa najbolj koristne informacije, ki jih potrebujete pri vašemu poslu in pri vašem delu.